Poštar Lojz ima poln kufer pošte. Pošta! Dober dan! Da, veluje se, ti spet mudi, ne? Ko pak treba, kaj bi ženski iti, pa sam za podpisovat, to se ti pa mudi. Marjan, umir se, a ti slučajn mene česa obtožuje? Veš kaj, jaz bi te rad samo spomnil, da imamo v Sloveniji lahko vsak sam po eno žensko. No, da spomnim jaz tudi tebe, tudi jaz živim v Sloveniji. Ja, zdaj se pa, kot da si v Arabiji doma. Kak je Arabiji, kak si s tem pa imajo tam? Tam imaš lahko toliko babnic, koliko se jih lahko prvoščiš. A ja? Pa bi si lahko pa pri nas trije eno prvošli. Poštar Lojz vam veselo pošto dostavlja samo na veseljaku.